mir več ne bo tako kot včeraj. Tujci nam prekrižajo poti, a prijatelji v srcu so za zmeraj. Nikdar ne zabrišemo sledi, v zraku je svoboda, v zraku dan sijoč. Kaj pri tem nas žene, kaj pri tem nam daje moč, da iz varnega zavetja odletimo proč. Kakor tiči zmezda, le vezi nevidne nas vezale bodo skupaj kot nekoč. Rani, mirno! Častni pozdrav! Živi si narodi, ki hrepeneto čaka dan. Na kore sonce hodi, prepiri sveta bo pregnan. Korojan kroz Bosat, ne vrak, le sosed omeja. Danes smo se zbrali tu na Predmeji, da na večer pred Dnevom državnosti na slovesen način počastimo ta, za nas Slovence, zelo pomemben dan v naši zgodovini. Dnevu, ko smo se Slovenci pred 26 leti odločili za samostojno in svojo pot v okviru naše države. Hvala vsem, ki prihajate na Sabotin ob Dnevu državnosti in potem tudi 26. decembra ob Dnevu samostojnosti in enotnosti. Hvala vsem, ki vztrajate. Posebna zahvala gre seveda tudi veteranom vojne za Slovenijo. Zato je en velik aplavz. Premnogokrat na njih pozabimo. Smo pred objektom, ki je kulturni dom, ni zadružni dom, kulturni dom Slovencev, ki je bil odločitev za njega je bila leta 1947, ko smo Slovenci izgubili svoj dom v Stari Gorici. Takrat je padla odločitev, da se naredi nov dom z namenom, da bomo poskušali vsako leto obnoviti in utrditi slovenstvo v naših krajih. Že 26 let mineva, odkar je Slovenska skupščina razglasila neodvisnost Slovenije in sprejela temeljno ustanovno listino o samostojnosti in neodvisnosti. Ponosni smo lahko na dogodke, ki so ustvarjali temelje slovenske države, njene samostojnosti in suverenosti. Obranili smo se, zahvaljujoč ljudem, zahvaljujoč teritorialni obrambi, zahvaljujoč posameznikom, ki so bili sposobni takrat videti, spoznati, umeti, da ta naša ljudska armada, da je naš agresor. Danes, po 26 letih, vidim, da ta ljudska armada postaja simbol. Simbol napredka, simbol. Zame so še vedno agresori. Za nekatere so simbol. Včeraj, pa danes, imate v časopisih podano, da je častnik Jugoslovanske armade Popov oproščen in zahteva, oziroma je dobil odškodnino zaradi tega, da je porušil pol Gornje Radgone. To smo si mi, veterani, zaslužili. To je danes naš dan državnosti. Zato govorim, jaz poznam, kaj so vrednote državnosti. Vem, kaj so simboli državnosti. Simbol državnosti je zastava, grb in domovina.
za mene je še dom in družina. In dokler tega ne bomo znali ohraniti, potem bodo taki fičferiči in jelajevci in njihovi pomagači razorarili našo domovino. Jaz takega, se to ni edini primer. In sodstvo, ki je temu sledilo, smatram za izdajo slovenskega naroda. Dogaja se to, da starši svoje mladostnike, pa ne tukaj na gori, ampak bolje praksa dol v dolini, tam, kjer živim jaz in moja družina, nagovarjajo in jih tolažijo, sej vi ste itak izgubljena generacija, sej morate iti v tujino, tam boste dobili boljšo plačo, boljši kros kruha in še kaj drugega zraven. Slovenija je itak zavožena, tukaj smo je nekdo vse pokradil, mi nismo nič krivi, ampak vi pa pejte nekam za to, da boste imeli boljše življenje. Ni prav. Tudi leta 1991 se točno spomnim, da so nekateri ljudje, ki bi jih danes lahko naštel tudi po imenih, imeli privilegirane položaje in so svoje družine odpeljali na varno v Italijo. Spet tja, kjer so prihajale takrat včasih črne srajce. Potem so se vrnili in imajo danes ravno tako privilegirane položaje. Ampak zato smo mi tukaj podobno misleči, da vidimo žarek upanja, da smo optimistični in da poskušamo svojo okolico vzgajati v domoljubju. Vedno se je v teh krogih zbralo dovolj poštenih, pokončnih, zavednih ljudi, ki so znali pripeljati našo domovino ali pa peljati v tisto smer, ki si jo tudi danes želimo. In jutri praznujemo velik praznik. Praznik, ko se nam je preko plebiscita uresničila dolgoletna želja. Želja po samostojnosti, po slovenskosti in po tem, da enkrat vladamo sami sebi. V tistih časih ni bilo to samo 10-dnevna vojna, ampak vemo, tisti, ki mogoče še malo bolj poznamo, verjamem pa, da tukaj ni nobenega, ki te zgodovine ne bi poznal, vse se je začelo že mnogo prej. Leta 90, jesen leta 90 je bila zelo, zelo vroča. Mnogi niso nikdar izgubili upanja in zaupanja v to, da je tudi pred nami, pred našim narodom, svetla prihodnost. Prepričan sem, da materialne dobrine niso vse, kar potrebujemo za svoje življenje. In da tudi zgolj materialna osvoboditev, tudi samo tuzemeljska osamosvojitev ni dovolj, če ni podkrepljena z našo notranjo držo, z našim notranjim prepričanjem in iskanjem tiste iskrenosti in prave človečnosti, ki ni podvržena častihlepju, niti ne medsebojnemu tekmovanju, marveč pravi iskrenosti, pravemu tovarištvu, pravemu smislu za služenje in skupno graditev lepše oziroma plemenitejše in bolj človeka vredne družbe občestva. Občina Šempeter-Vrtojba in območno združenje veteranov vojne za Slovenijo Veteran Nova Gorica, sekcija Šempeter-Vrtojba, vsem obiskovalcem želita prijeten večer. Skoračnico, ki nam jo je zaigral Goriški pihalni orkester pod dirigentskim vodstvom Sandija Ceja, s praporščaki in himno, ki je zazvenela ob dvigu zastave, to je zagotovo pravi uvod v slavnostno obeležje pomembnega praznika, kot je dan slovenske državnosti. Zatorej res